Zdravo! Ime mi je Popal Zaj in kmalu bom dopolnil 19 let. Živim v Postojni, kjer si delim stanovanje s prijateljem, hodim v šolo in delam, da zaslužim denar. V prostem času rad pomagam mladim, ki se znajdejo v stiski. Ker sem prišel od drugod, vem, kako težko je najti svoje varno mesto pod soncem. Prihod v novo okolje, nepoznavanje jezika in nasilje vrstnikov so lahko huda preizkušnja za vsakogar, zato verjamem, da s svojim prostovoljnim delom prispevam k boljšemu svetu za mlade. To so lani rekli tudi v organizaciji UNICEF Slovenije, kjer so mi podelili naziv Junior ambasador UNICEF-a. V Slovenijo sem prišel iz Karabaha, mesta na vzhodu Afganistana. V našo družino sem se rodil prvi. Sledili so mi 3 bratje, 1 sestra in še en brat. Bili smo 8-članska družina. Skupaj smo živeli do mojega 15. leta. Bilo je težko. Moja družina je že dolgo v sporu s sosedi, ki hočejo našo zemljo. Ker se nismo pustili izsiljevati, so sosedi postali nasilni. Ubili so strica in teto. Naslednji bi bil na vrsti jaz. Starša sta se zelo bala zame, zato sta me pogosto pošiljala živeti k drugim sorodnikom, kjer me morilci niso izsledili. Kadar sem bil doma, pa sta me zaradi varnosti oblačila v dekle. Ko sem dopolnil 15 let, je oče prodal del posesti, me posedel na avtobus in poslal na dolgo pot v Evropo. Evropa, je verjel, bo varna zame. Šele na avtobusu sem razumel, da je oče plačal tihotapcem, da me pospremijo iz Afganistana. Poti nazaj ni bilo več. 14 dni sem v skupini neznanih ljudi hodil do meje s Turčijo. Pot nas je zelo izčrpala, jedli nismo skorajda nič in če je kdo onemogel, smo ga preprosto pustili za seboj. Bili smo preveč utrujeni in prestrašeni, da bi skrbeli za počutje drugih. Ko smo prečkali turško mejo, so me tihotapci začeli izsiljevati. Zaprli so me v stavbo s še drugimi in nihče od nas ni vedel, kje smo. Zagrozili so nam, da imamo 3 dni časa, da jim nakažemo denar, če ne, nas bodo začeli pretepati. 10. dan nam bodo začeli puliti nohte. Poklical sem očeta, vendar mu ni uspelo zbrati denarja v 3 dneh. Nakazal ga je šele 9. dan. Mene so 6 dni pretepali, večkrat na dan, a očetu tega nisem govoril. Ko smo plačali, so nas peljali do Istanbula. Tam sem ostal 8 mesecev. Tihotapci so nas zbirali v večje skupine in nas večkrat neuspešno peljali v Bolgarijo. Spet in spet nas je zasačila obmejna policija, nam vzela vse in nas na pol gole poslala nazaj. Da sem imel kaj jesti in kje spati, sem v Istanbulu delal v tovarni, 12 ur na dan, tudi ob sobotah in nedeljah. Po 8 mesecih sem se končno znašel v skupini, ki je uspelo. A v Bolgariji so nas tihotapci ponovno zaprli, nas pretepali in zahtevali denar. Ko sem klical očeta, so me mučili, hoteli so, da oče ve, da mislijo resno. Denar ali življenje? Oče je kmalu nakazal denar, potem so nas tihotapci odpeljali na mejo s Srbijo in izpustili. V Srbiji sem živel naslednjih 11 mesecev. V Beogradu so nam pomagale humanitarne organizacije, a prihodnosti tam ni bilo. Zato smo hoteli naprej. 4-krat sem se skril v podvozje vlaka, 3-krat pod tovornjaki in 2-krat poskusil peš. Vsakič so nas dobili. Čeprav sem bil mladoleten, me niso nič vprašali. Vrnili so me nazaj v Srbijo. Nato nam je uspelo po 12-urnem pešačenju. Hrvaška policija nas je mladoletne odpeljala v mladinski dom. A čez 2 dni so nam povedali, da na Hrvaškem ne bomo dobili azila. Še enim fantom sva se odločila, da greva naprej. S pomočjo pametnih telefonov sva našla mejo s Slovenijo. In ko naju je policija našla, naju je pospremila v dijaški dom v Postojni. Tu nudijo zatočišče mladoletnim brez spremstva. Končno sem prišel na varno. A ko sem poklical domov, so mi povedali, da je umrla mama. 2 dni po pogrebu se je smrtno ponesrečil 5-letni brat. Potem je izginil še oče. Nihče ne ve, kje je. Vse se mi je sesulo. Dolgo je trajalo, da sem prišel k sebi. Zdaj že 2 leti živim v Postojni. Naučil sem se slovensko in delam prek študentskega servisa.
Ko plačam nujne stroške, preostanek denarja pošljem bratom in sestri v Afganistan. Zdaj imajo 15, 13, 11 in 9 let. Zanje skrbi sestrična. Ves čas mislim nanje. Groza me je, da bi tudi oni morali iti po enaki poti kot jaz, zato se trudim, da bi uredil dovoljenje, da bi lahko prišli sem. Dan, ko bomo ponovno skupaj, bo najsrečnejši v mojem življenju.